V svojem poročevalskem delu pripoveduje zgodbe ljudi z robov Evrope. Vojaško, politično in ekonomsko nasilje jih je v teh časih privedlo do roba obstoja. Z briljantno narativno tehniko, v čistem jeziku in vedno etično pripoveduje zgodbe, ki razjasnijo položaj in podajo celovit družbeni kontekst dogajanja. Njegovo večletno poročanje o beguncih in nedokumentiranih migrantih iz Severne Afrike, ki se čez Sredozemsko morje zatekajo v Evropo, je pedantno, sistematično in trajnostno. V letu revolucij pa dobi težo interpretacije osrednjih problemskih sklopov sodobne Evrope. Nagrado za izstopajoče novinarske dosežke za svoje poročanje o migrantskih tokovih iz tretjega sveta dobi novinar Dnevnika Uroš Škerl Kramberger.